Manjka 3 meseci. 5000 subscriberov. 5000. Živjo. Živjo. Fejkaš. Ne, ne fejkaš. Spet sem z Rebeko, kakor lahko tudi sami vidite. In zdaj, ne veva točno kam greva, tako da preprosto hodla. Ful je lepo vreme, ali so že videl? Ne, nisem. Dejansko je. Kaj? A imaš kaj za podložit? Veš kaj, imam telefon, preden se bom nalde kruh. Ok, bo saj še za neki dobe. Po pol ure razmišljanja, da se za Rebeko odločila, da greva popit neki. Proslovit mojih 5000 subscriberjev. Jej, urh imam 5000. Ne, daj ti. Mislim, da smo šel narovno, pa to je hotel spaja. Odem. Zdravje. Vole maram prekinjati pogovora, ampak a lahko prosim še enkrat to poveš? Okej, no, urh ne dojame, da sem jaz. A veste tis video, ko sva ga skupaj posnila Whisper Challenge? No, editala sem ga celo noč in potem zjutri smo šli smučati in potem, ko smo prišli na smučanje, smo šli so še malo smučati in nisem spala noč. Se prav sem editala celo noč. V bistvu dojamem, ampak ne razumem, zakaj. Pa še ta YouTube grind. To se ne dela, okej. Pazi stopnica. Po kakšni uri neki, zdaj greva v Millerja, ne? Ja. Sem sva prišla kupat sprej za Rebeko in gel za lse in nič od tega nisva vzela in zdaj greva ven. Dobro zapravljen čas. Živjo. Ne, sem se hecam. Ne, ker sem hotel povedat. Ker sva z Rebeko skupaj, je že Rebeka nazade povedala, da vsakič, ko bo se temala, morava imeti un sok zraven in jaz ne bom rekel ne, ker spoštujem njeno odločitev. Ne, se je delno je bila tudi moja ideja, recimo. Tako da ja, zdaj greva po ta sok. A ti to snimaš? Ne. Ker ne smeš. Fotografiranje je prepovedano, mi da se snimala, okej. Ena ženska nam je rekla, da ne smeva tega delati. Ampak vse sva čisto slogu spravili to delala. Eni ljudje so res čudni, kam greva zdaj? Slikati. Zdaj sva se malo slikala in zdaj imava še dobro uro do tega, da se z Domlom dobimo. Ja, spet bo doma na vlogu. To je pa res nekaj novega. Znala ga bom. Pa greva z Domlom domov. Z Domlom domov, ja, pač z Domlom greva skupaj domov in mogoče so končali savno, kar pomen, da bova šla še tja. Ok, smakala si. Zdaj greva pro Domnovi šoli na Vegovo, če smo bolj natančni. A zdaj bi pa ful skoči iz tukaj na stopnice. Ok, to bom vzel kot ne. Veš, kjer je ful dober transition? Kaj si tako, pol pač skočiš dol. Pač držiš kamero. In zdaj sva tukaj. V videih je vse mogoče. Ampak najboljše to. Ker ima ženska f*** napisan plonce na čevlu. Zakaj? To daš več. Uničila si si čevle za eno oceno v šoli. Bila je 4. Še vedno premal, zato da si uničeš čevle. Danes je res lep dan. Tako nasploh. In vreme in vse. Še test mi je kar dobro šel pri psihologiji. Eno tretjino sem ga rešil svojo pametnjo. Drugo tretjino sem prepisal od sošolca, tretjo tretjino sem pa rešil s telefonom. Jaz vsaj ne pišem plankcev na roke,
In na čevle! To je udobna šola, ledina mi je bolj všeč. Kaj pa ti meniš o tej šoli, Rebeka? Poljana je boljša, najboljša. Poljana je najboljša, ledina je še boljša. To je to. A se meni sem zdjel, tukaj ne moč vrata odpreti. Jaz sem mislila, da se... Ker vidim, da je ključavnica in ja, res je. Okej. Hajde. Jaz zdaj bom klical Domna. Noč je dvigen. Živjo Doman, zdaj mora biti tukaj, ker je ta... Ta... Rampa? Zapornica! Ja. Veš, koliko časa to že nisem delal. Doman! Živjo Doman! Doman! No, to je Doman Klinc. To je Rebeka Tomc. Me veseli, da sta se spoznala. Čekaj, bomo naredili vlogger invasion. A vam predstavite, kaj delate, kaj mi je dosti zanimivo zgleda. Sicer vem, da to niso baterije, se prozgleda. Ne bom se dotikal. Ej, ubilite bo. Ej, ok, kaj je to? Stilo sklop. Ja, to mi zelo veliko pove. Zdaj grem tako na hiter, bom Rebeko pospremil do pošte ali kamorkoli že greš. Pol greva pa k Domnu. Preizkusit savno. Ti, ker si mi fošal, ne? Ja, itak, še sem mi hotla reči. Prej sem bil povprečno enkrat na teden pri Domnu. Zdaj bom trikrat na teden pri njemu. Popravek ne greva do pošte, ampak do zvezde. To je kavarna. A nisva blavo v kavarni? Ja, ampak to je un drug del, ker sem ti rekla, ker ni toliko famous. Pa se ni toliko famous. Okej. Oni te lahko še poznam, kak greš. O, jej, glede, daš baterije še. O, joj, mislim, da je trknala kamera. Au, šk***, a rabaš to, da končaš. Na, zdaj to zem. Čau. Čau. Ženskega dela vloga je konc. Zdaj grem pa z drugo žensko snemat naprej. To je bolj interna šala, ker Doman. V bistvu moški, ampak včasih imel dolgi lase in smo ga vsi zajebavali s tem. Pun me všeč Ljubljana, ki je večer in se vse te lučke pržgajo, pa še dosti toplo je. Končno, dobro, to nima nobene zveze z nočjo, ampak po eni strani ful dobro, kaj toplo pa je noč. Tam je Domnova šola, tja moram zdaj iti. Danes še nisem tekel, pač ful se mi da, ker imam dosti energije. Manjši problem. Vrata imajo kljuko na notrni strani, na zunanji pa ne. Jaz snimam telefona, da bi Domna poklical. A mi lahko pride kdo odpret? Če bi se potrudil, je tam še eno hod. Ja, ful, pa se spoznam na vašo šolo Doma. Na drugi če lajko sem tukaj. Čau. To bi zelo prijeten obisk Doma. Hvala, da sem jo spoznal s tako prijetnimi ljudmi. Kde je obliš se že? Jalo, koliko je ura? To bi se morala malo podvizati. Oh, really? Ja. Domen je hotel sprobati eno igro. Če? Tega bom morala zdaj spet skor teči na avtobus. Ne, sej toliko je bil, da sva se odprala toliko, da mu ne bo treba teči, tako da ne skrbeti. Ratel nam je celo sem prideti 5 minut prej. Pa so najdel? Pa so to neki najdel? En tovor nač se sklije z leto z ceste. Ali vlog live. Čau Domen, sedaj čez pol ure. To? Ja, jaz moram še domov pridati na del. Pa smo spet v Moravčah. Zdaj bom sam na hitr skočil domov po stvari, oziroma po GoPro. Polnil za telefon, pa... No, vse ni važno, bom pa takoj nazaj k Domnu sprobat savno. Ful sem lačen. Vse oprijete hlače so fajn, ker so tako lepe pa vse. Sam so toliko... neudobne. Feeling, ker se da mes te hlače dol čist isti, ker ženske, ker se da dol modrec. Čau. Doman! Jej! Da bo savna. Domano, Ati je rekel, da je najna savna pogreta. Ampak Doman še vedno gleda Anjo Suska. Počekaj o mojem hladilniku, je tako najboljši video. Pač to je live. Ful, lepo ti še. Matija! Kaj za ti? 80 stopin. Urh je toliko zaspan, bogi. Hvala za oglede.
Hvala za support. Se vidimo v naslednjem.